Zdaj, kot pri vseh večjih filmskih projektih, prihaja seveda do občasnih trenj med člani ekipe. Tako, to, predvsem mogoče med temi zvezdniki, ki so navajeni, da so številka ena. Pri projektih, na katerih delamo z velikimi imeni, Denis in Ziza. Ampak zaenkrat tako, sem kar ponosen na njih, no. ni bilo nekih večjih incidentov. A kjera scena? Ja, v Epic Hobbitu, ko sem bil Gandalf, a ne? Je bila ena scena, ko sem vse, kar sem se naučil od Anthony Hopkinsa, sem skanaliziral v dve besedi. Smrt za lega! Dobro, no, si vredo. Ok. Nekaj dni po koncu snemanja Senc nad Haradom je Denis pri svojih rosnih 27 letih predoziral in filmski svet bi skoraj izgubil enega večjih mladih talentov. A k sreči je pomoč prišla pravočasno. Dolžnost, ki jo je čutil do svojih oboževalcev, ga je pripeljala do tega, da se je soočil s svojimi demoni in tokrat resno odšel na odbanje. Ja, ta dogodek nas je vse globoko pretresel. Če bi takrat zgubil Deniza, to je čist nepredstavljivo. Jaz sem res vesela, da se je fant vzel v roke in se spravil nazaj na pravo pot. Zdaj pomagam ministrstvu za zdravje pri ozaveščanju o problematiki drog. Če se kdo lahko dotakne malih otrok, potem je to Deniz. This was just a detour, a shortcut. But a shortcut to what? A shortcut to drugs.